Dobar dan, kolegi, vaš Denko tole. In skrivam se za svojim ščitom tukaj v Minecraft modedu. Dobrodošli nazaj v Minecraft moded, mimo grede. In skrivam se za svojim ščitom, kot sem že načel, zato ker sem ugotovil, da nisem več v koraku z modo. Ja. Hashtag last season, ali kaj že, ne? Rabili imamo nov oklep. In še močnejši oklep, kot je ta. Že ta je kar močen, no, Dragon Scale, zmajev oklep. Ampak obstaja še močnejši oklep v igrci. In sicer Tide Guardian oklep in marička to zgleda dobro, je to je prav neki Gucci, Verton, ne vem kaj. In tudi trezob se da narediti. In zato bomo rabili luske od morskih kač in od siren tudi. Ampak od sirenih imam že zadosti, tako da ja. In kar bomo naredili s temi luskami in tem je cel nov oklep, kaj je malo močnejši kot zmajevski oklep. Ni neki drastično super duper močnejši, ampak je močnejši v glavnem. In še močnejši se z njim pod vodo in ti da water breathing in vse ne vem kakšne še bonuse. Ampak še prej, dajmo vzeti en par teh spawn egov, ki smo jih dobili v tisti kocki sreče prejšnjo epizodo. In dajmo malo pogledati, kaj se spone z njih. Pričakujem grozne stvari. Joj, to zna iti pošastno narobe. Bojiš, da gremo nekam ven, izven dometa stvari, a še prej gremo spat, lih malček. No, dajmo kar zlete, halo? Joj, kako težko je vzleteti v 1.12.2, za litro. Ali je kolitram odkril, kaj je zdaj? No, ratalo je, malček sem se poškodoval, ampak ni problema. Dajmo najprej to, spawn sludge girl. To zveni dokaj neškodljivo. Hej. Si napadal? Napadal me je, okej. Okay. To je bila slaba ideja. Okej je to? To te zastrupi? Se mi zdi? Ja, zastrupi te. Auč, okej, okay, to je zanimiv začetek. Dajmo zdaj to, Anubis. Ta je tista, ne, ta je tista iz Atuma. Ta mi gre najbolj na živce od vseh. Mist Wolf, to je... Kaj je to? Madonca, ti si pa velik volk. Velik kuža. Ja, ampak na srečo zelo počasen. Malček, legi. Vsak je bes, ne, to je tudi iz tistega moda, to mislim, da vem, kjer... Okej, pa to, Book of Memory, Gain 10 Levels. Sprejemo na 83, nice. Kudoro. Jo, to je kulsko. Ta pa je iz Galacticrafta, očitno. Ja, si piše, ja. No, daj mi biser, evo. Bafomet, mislim, da tudi vem, kjer je. Guest, to lahko dobimo tisti achievement. Yes, Uneasy Alliance. Nice, ojoj, ogen, tega nočemo. Ne. Okej. Okay. Torej, kaj je to? Se ne vem, kjer je epizoda, 8, 9, nekaj tazga. In, ne, kaj govorim, to je že tako 13 ali nekaj tazga. Čekaj, zdaj moram imeti pa prav pogledat. Ja, to je 13. epizoda, super, da smo to razčistili. No, v glavnem, v Botcraftu smo se močno mogli truditi, da smo uspešno spravili duha v svet normalen in ga potem ubili. Tukaj, v modedu pa, smo to dobili že s pomočjo lucky blokov, zato ko smo dobili te sponege iz enega od njih. Zdaj se bojo verjetno pojavili take, ki mislijo, da sem goljufal, da sem jih sponil noter. Če napišem tukaj game mode creative, vidiš, ne morem iti v creative mode, evo, ste zdaj zadovoljni, tisti, ki dvomite. Se verjetno ni dosti takih, v glavnem, Deathworm, ta zveni kar hardcore. Tako da, gremo reči nekam daleč ga sponat. Je iz Ice and Fire moda, iz istega moda, ko so tebi zmaji in to, tako da. Zagotovo ne bo lih najrahlejši oreh ali karkoli. In tukaj smo super, lih par oceanu, tle se sponejo tiste morske kače. Olej, tukaj je vas. Dobro vedeti. Ja, bom kar naredil waypoint, vas, okej. Okay. Ja, tukaj pol pa res bojiš, da ne unga sponem. Moj bog, kaj je pa to? Tle zmaj v gnezdo, v njem je zmaj, videl sem njegova krila. Na srečo smo zdaj full hitri, za litro, ne. Ampak nimamo pa neomejeno raket, to je treba se zapomniti. Hej, dwarf, lej to. Še več jih je. Kudoro. Nekaj je letelo tam, kaj je bilo tisto. Okej, umrlo je. No, dajmo tukaj sponati ta... Kaj je ta stvar? Ne vem, tudi umrla je. Okej. No, dajmo tukaj sponati Deathworma, wow.
To pa mi ni bilo všeč. Hej, hej zmajček, o, videl me je, zagotovo me je videl. Dajmo na hitrco zbežati. Dal sem hitin od Deathworma. In njegovo jajce, čekaj, kaj lahko z njim narediš? Ga lahko izležeš, ali kaj? In lahko narediš oklep iz njegovega kitina. Deathworm Gauntlet, wow. To zgleda zanimivo. Ampak bi mogel njegov jezik dobiti, kaj ga pa nisem. Sem pa dva njegova jajca, zanimivo. No, dobro, dovolj zdaj tega motenja s stvarmi. Grem na hitro spraviti par stvari v skrinjo in potem se vrnemo sem v ocean. Da ubijemo en par morskih kač, zato kar rabimo oklep najnovejše mode. Nekaj, kar sem opazil je, da se elitra neavtomatično popravlja, kadar je v bobbles inventarju s tem repair jamom, kar je malo nadležno, če sem iskrenjo, je treba dati tako malo inventar. Pusti, da se popravi in dati nazaj sem, ampak ni nič hudega, no. Dobro, zdaj lahko gremo. O, čekaj, kaj je pisalo tam? Tevi črvi radi jejo TNT. Se pravi, tako se jih premaga. Sklepam, da se ta dosti večje tako premaga, ne vem, tisti je bil kar majhen in v enem udarcu sem ga lahko ubil. Mi gremo pa na morje, morske kače malo vid, da si naredimo nov oklep, tri zob in še kaj, auč, malo nezgoda, okej, auč. No, karkol, zdaj smo tole na morji. Tle je to. Ja, gnezdo, zmajevo gnezdo, sredi morja. No, tega pa nisem pričakoval. Večina ga je prav tako pod vodo, ej. Bom vzel te manuskripte in pičil, zato ker se bojim, da ni kakšna morska kača tleka me bo totalno razmesarila, če bom v vodi tako. Zdaj pa nobene ne bo, ali kaj? Po možnosti bi rad vijolično, zato ker kolikor sem videl, zgleda vijoličen, ta morski kačno klep še najboljši. Ne, to je hipokampus, oni so prijazni. Nekega ne bom udomačil hipokampusa, ampak mislim, da nimam še materialu in časa za to. Zato ker danes kot sem... tam je morska kača, ker smo že pri tem. Samo je modra, bi rad viola. S to stvarjo se ne zafrkavati, tam je še ena. Kaj pa to, leko kol biom? Okej, videla me je, kot kaže. O ne, sirene so nekje tukaj. Dobro, če imaš še litro, jim lahko zbežiš. Lej to, salte dela. Samo ta je pa bronesta, še vedno ni viola, jaz bi rad violo. A je tisto še ena? Ja, to je morska kača, jaz sem že mislil, da je jarek. Zakaj si primeru? Okej, grem ven na hitrco. Tle je še ena, zakaj jih je toliko? In zakaj so primeru vse, ki so zagličene? Čekaj, se mi zdaj se lahko izogneš tem sirenam, tako da narediš čepke za uha. Tako, ja. Zato, ko one pojejo pesmi, samo če si zamašiš uha, ko neumno zgledam, potem jih ne boš slišal, ne, ker ti bojo pele one svoje serenade, ali kaj že. Tako da vsaj to nam ne bo delalo problemu, še vedno imamo več kot dovolj oklepa. Kaj pa to? Halo? Okej, lovijo me. Čekaj, kaj je to nek tempel? Snežni tempel? Kaj? Vhodima. To zgleda je dungeon. Dobro, dungeon smo že videli in raziskali v preteklosti, tako da... to je pa kost dungeona. Okej, še vedno me lovijo. Kar naprej se pustim motit. Jaz hočem morske kače lovit. Tam je ena. Gremo na hitro pogledat, kakšne barve je. Okej, nič hudega. Okej, medvedi. Veš, ko v bistvu si bom kar nerdu to stvar? Če, kako se to naredi? Kaj narediš? Škornji, čekaj, jaz hočem hlače. Kaj se jih tako? Ja, tako se jih Tide Guardian Legging. In to bi te moglo narediti hitrejšega. In ti da water breathing, ja. Okej, ne vem, če te naredi hitrejšega v vodi, ampak koliko vem, te naredi močnejšega v vodi, no. Tako da ja, gremo s temi hlačami proti tej kači. Ujoj, ta je pa velika. Ampak je rdeča. Ne, ta je modra. Alej, temin... Okej, še vedno so glasne. Ampak vsaj mi nič ne naredijo. Teve so bile v Odiseji, ne. To, madonca, 35 jih že imam. Ampak tisto, morska kača, to je ta pravi sovražnik tukaj. Tle so dve, vidim jih. Napadajo hipogrifa, ne, bogi. Te neki pljuvajo vodo ali neki. Se mi zdi, da je to kao hidravlična pumpa, ali ko se reče. Ka pod visokim pritiskom vodo pljunejo z visoko hitrostjo in to je neki ful uničujoče. Ta je viola. Wow.
To me je pa pulverizirala. Okej, pošteno. Morske kače niso joke, ej. No, nov plan, najboljše, da jo iz malo bolj varne razdalje uničim, ne. Po možnosti z lokom. Joj, 2600 kock proč, tako daleč je bilo. Ampak to se bo splačilo, ker ta oklep je še močnejši ko zmajev. Okej, kaj pa to? Hipogrif. To se tudi da udomačiti, kolikor vem. No, ampak ni važno, zato ker zdaj gremo po zmajeve luske. Au, zmaj, ne zmaj, ne lump. Okej, kačurina, čas za drugo rundo. Srečo je neki blizu kopnega, one. Skoraj bi padel pod vodo, okej. Zdaj jo samo streljamo in se moramo paziti njenega hidravličnega napada, ampak verjetno so čeljusti kar ta najmočnejše. In mrtvo je. Tlatko maščevanje. Ma, to v bistvu ni bilo za maščevanje, to je bilo za njene luske. V bistvu kača tukaj ni nič kriva, sem samo jaz pohlepen človek. Ma ne, veš kaj, jaz bom verjel, da je kača vsega kriva. Ja, kača je glavni zlobnež tega sveta, tako da, ja. Je, fajn. Poglej, kaj pa to? Okost je od zmaja. Stage 4! Zmaj četrte stopnje, tukaj je kar mrtv na obali. Kača, hej. A, če morske kače niso bile dovolj, zdaj še ta stvar. Kaj sprav dela kača na snegu? Okej, spravi, tukaj je skoraj največji možen zmaj kar tako mrtv na plaži. Zgleda, so te kače res ful močne, ne vem, kaj drugega je bilo zmožno ubiti tega zmaja. Ma, okej, bom pač izropil njegove kosti. In zdaj mislim, da lahko naredimo preostanek tega oklepa, se mi zdi, da imamo lih prav dovolj. Ja, to je čelada. In škornji, ne? Halo, škornji? Evo, škornji. In že čez pet leto, lih prom... Oh, tako se ga naredi. A ja, ne, še vedno imam lih prov. Je, okej, sprej, 20 lusk rabiš vse skupaj, če se ne motim. In že imamo Powen Tide Guardian oklep. O, to zgleda tako dobro. Mislim, no, ne vem, mogoče zmajo zgleda še vedno malček bujše, ampak. Sploh, če greš z dim pod vodo, rataš neki ful močen, ba je. No, ampak bom ubil še eno morsko kačo, zato kar imamo še dve luske za nerditi tri zob. Tokrat pa ni več važno, katero bom, katere barve pač. Grem na hitro spat, še prej. Daj, evo. Okej, prva kača, ki jo vidim, bo nastradala. Ja, okej, spravi ti. A ja, ne, čekaj, tukaj so sirene. O, tle bojo tudi sirene. Dobro, mogoče prva kača, ki ni v direktni bližini siren. In po možnosti blizu kopnega. Okej, je kakšna prostovoljka, Lej tam, še eno zmajevo okostje. In spet na plaži. Očitno kače pobivajo zmaje. Ja, prav ne, bom pobral kosti pač. Ta je tudi bil stage 4. Neverjetno. Wow. Okej, najdu sem eno in sledila mi je na kopno. Oj. Dej. Okej, ta je bolj taka majhna. In izven vode je, tako da ne bi smela biti preveč grozna. Wow, ko odporeno klep imajo, oj. In mrtva je. Je, dobro. No, to pa je ena epizoda polna akcije, Noj. Ko je smešen. Goblin. Tebe tudi prvič vidim. Zanimive stvari se spomnijo tukaj v puščavi. In zgleda, da je tam še en dungeon. Ne v puščavi, kaj govorim, v savani. Ja, to je savana. No, dej mu nerdit ta... Roža na pesku, to ni legalno, evo. Dobro, zdaj, če se ne motim, narediš tako in tako in daš to in dobiš ta trizob. In kaj lahko z njim delaš? Zgleda, nima napadalne škode za melee, se prej ga lahko vržeš. Wow, nisem siguren glede tega, no, samo 400 durability, ama. Bom pogledal, kaj se da dati na njega, no. Odletimo zdaj domov na hitrcu. In smo nazaj. Doma lahko kar gremo s... Wow. Auč. Dober. Krave, vas nisem porajtil že nekaj časa. Ali pa na hranu, pravzaprav. In ja, zdaj lahko spravimo en kup teh reči. No in podajmo pogledati, kaj drugega še dogaja. Najprej bom probil dati še več knjižnih polic tukaj. Ne, okej, zgleda, da smo maksirali to, koliko se znižajo cene. Dobro vedeti. No in zdaj si bomo pogledali ta oklep, pa še nekaj drugih stvari. Čekaj, najprej prvo, se mi zdi, da te zobi tukaj imajo banner dizajn. Ja, imajo, ja, in to pero od stifalijskega ptiča tudi. Tako da, dajmo najprej pogledati, kaj pride z tega in potem pogledamo oklep. Okej, bom naredil, ja, rumeno in potem naredimo rumeno zastavo. Zdaj tukaj v tej verzi Minecrafta še ni luma, tako da bo treba narediti na dobri stari način in sicer tako za gradient dobiti. In potem damo tako in da vidimo kakšen vzorc naredi. Zgleda cool. Da vidimo še kaj to naredi. Tudi to zgleda kar dobro. Ma to, ej. To zgleda še posebej dobro, ej. Jo, le to zastavo.
Lej to! Jo, to gre naravnost na ščit, veš kaj? To gre naravnost na ščit. Ev, kaj rata bev? Ev, verjetno ne obstaja tekstur za ščit od te kače, a, kakšna sramota. No, damo pa na ta deconstruction table in... A, sploh ne dobimo nazaj zastave. No, potem pa potrata, žal. A, ne, to je pa prav definicija propada. Toliko o temu. No, zdaj pa prije na vrsto oklep. Konec odlašanja. Ja, zdaj prije oklep na vrsto. To bo... Ow, to je še vedno tukaj, se res. Se vam potem uvedel s tem. Najprej oklep, torej damo protection temu. Respiration. Ali ne, čekaj se te da water breathing, ne? Ko ne rabiš respirationa. Tem temu damo kar protection in unbreaking, to je vse kar rabimo. Temu bom dal fire protection, nahlače raz dam fire protection. Sploh proti zmajom pride prav. In unbreaking 3 seveda in tukaj na škornjeno feather falling protection 4, depth strider 3 in unbreaking 3 in komi da se pozna razlika v levelih, še vedno imamo 73. In zdaj, dame in gospodje, imamo uradno... mislim, da drugi najmočnejši oklep v tem modpacku. Zgledamo cool, ej. Na, vam pa še na trizob dal unbreaking, zakaj pa ne. Ja, okej, okay, ta trizob ni ne vem kaj. Čudno zgleda tudi, kar ga držiš. Okej, tako zgleda bojše. Pravzaprav bom jaz proval vklopiti shader se enkrat za spremembo. Mogoče bo tako malo bojše zgledal modpack, ne vem. Ne, na vanilji jih ne tako rad uporabljam, so nam mogoče v mode dobi jih. Če ne bo preveč štekalo ali neki. Ja, no, ampak to bo vse za današnjo epizodo, gospodje in gospodične in gospe in kdorkoli že. Ok, to je vločudno, ampak ja, danes smo... presneto, še zdaj nisem neč pogruntil, stoje litro. Zdaj mi bo uspelo. Zdaj, ne, okej, zdaj. Evo, ratalo. Kako lepo zgleda svet, ej. Zdaj lahko letimo, kamor želimo, oto se rima. Wow, nekaj se je sponalo tle. Kaj se dogaja tukaj spodi? No, verjetno bomo spet šli v pol uni sumračni gost, še dokončati zadeve. Ampak do naslednjič pa lepo se imejte in solato pojejte, stisnite like, a lahko prijemo do 2000 lajkov mogoče. To bi bilo ful cool. To bo pa za danes vse in pa vse najboljše, če ima kdo danes rojstni dan, to že nekaj časa nismo rekli, se mi zdi. Dobro, zdaj pa res dovolj natezanja minut. Adios, se vidimo, adios.